Dobro večer, drage gledalke, spoštovani gledalci, dragi gostje. Lepo pozdravljeni na polfinalnem večeru EME 2001. No in prav lep pozdrav tudi vsem oboževalcem. Oboževalcem Eurosonga, Matheson. Tudi uvoženim, spoštovani Matheson Bayley, naravnost iz Londona, pravi oboževalec in poznavalec evrovizijskih pesmi. In fant je z leti postal obvezna oprema prave evrovizijske zabave. Se zna na pamet prav vse pesmi. Ampak, Matheson, koliko pesmi pa tako le v poprečju zaigraš na taki zabavi? 50, 60? Pa, zavidljivo poprečje, ni kaj. Ampak, koliko pa sploh je evrovizijskih pesmi, how many are they after all? Mislim, da skoraj 850. 800? Matheson, Just a little bit. A little bit more. Malo več jih je, Matheson. 22 pesmi več. Vendar o tem raje nekoliko kasneje. Mogoče je na začetku raje skrajni čas, da ujamemo tisti pravi evrovizijski ritem. Tvoje su usne kao čokolada, to mi se dopada. Yes! Daj briše, bo za te spita dan. Naj te upanje ne zapusti, le zaspi.